V Soči so se odpravili sproščeni, brez nervoze, a zadržani v napovedih. Prevc bi lahko ciljev na kolajno, v zadnjem mesecu je bil 7-krat na stopnička. Ne, cilj ne, ker če cilj pa, ki ne dosežeš, se razočaran, ampak sigurno je pa ena želja, po kateri stremimo. Skakalci so na ekipni tekmi favoriti. V zadnjih dveh sezonah so zmagali 5-krat. Slovenska javnost bo sigurno razočarana, če bomo brez kolajne prišli. Če bomo veliko zelo, bojo vsi zadovoljni, kako so to vse vedeli prej. Pa jaz mislim, da si zlato kolajno želijo vsi. Vemo, da bo tam na prizorišču 5-6 zelo močnih nacij, da je konkurenca zelo izenačena. Mazejevi manjka samo še olimpijsko zlato, a to zimo je bila na najvišji stopnički le enkrat. Cilji so sigurno visoki, želje tudi, tako da upam, da gre vse po planu in da jih uresničim. V šprintu bi s kolajno lahko presenetili Fabjanova in Višnarjeva. Je mogoče, ampak najprej treba priti do finala in pa imeti dober dan, dobre smuči. Olimpijske igre pa vendarle niso le tekmovanje, borba za kolajne. Imajo še malo prizvoka igre, ker še zmeraj je to športnikov na kupu in pol ni vrak, da se ne bi skušeno malo podružil spoznal. Že danes tukaj smo, ko smo na zjutraj na letališče, cela reprezentanca olimpijska in že to je nekaj posebnega. 3 ure poznaje so olimpijci že pristali ob Črnem morju.